Dober večer. Novice tedna začenjamo v občini Črnomelj, kjer je ob Kolpi postavljenih 17 km panelnih ograj. Policija je v zadnjem obdobju zaznala povečano število ilegalnih prehodov državne meje na območju krajevnih skupnosti Sinji Vrh in Stari Trp ob Kolpi, kjer so letos ujeli več kot 800 prebežnikov. Zato so napovedali, da bodo ob Kolpi na odseku od Brega do Srednjih Radencev postavili dodatnih 3200 metrov panelnih ograj. Informacija je razburila krajane krajevne skupnosti Stari Trg ob Kolpi, ki so se včeraj zbrali na zboru krajanov, sklicanem na pobudo policije, in enotno nasprotovali postavitvi ograje v najlepšem delu kanjona reke Kolpe. Mi si ne želimo naravo sami sebi vzeti. Čemu? Da bomo mi gledali to žico. Žica je namenjena koncertijskim taboriščem, ne pa neki neokrni naravi. Ne bomo pustili, da bi v kanjon Kolpe poslali gradbene stroje in postavili ograjo, ki tam ne sodi in je brezsmiselna, se ne bo zaustavila migrantov. So bili odločni krajani, prepričani, da bi ograja ogrozila delovna mesta v njihovi dolini, kjer se ukvarjajo s turizmom. Vi žico postavljate za nas, ne postavljate za migranti. Žica ne bo rešila nič. To veste sami, dejte kako patruljo policijsko več ali pa vojaško, pa bo to lažje. Ta ograja ni tako poceni. Ne? Če bi ta denar spremenili v izgradnjo te ceste, po moje, da bi bil učinek večji. Po daljšem strpnem dialogu, v katerem so predstavnikom policije povedali tudi to, da jih je bolj strah Štajerske varde, ki je minuli teden paradirala na njihovem območju kot prebežnikov, pa so krajani zadovoljno zaploskali. Se jim je Anton Štubljar zagotovil, da bodo aktivnosti za postavitev ograje na njihovem območju ustavili. V veselje in zadovoljstvo mi je, da smo našli skupen jezik. Na srečo varnostna problematika ni tako slaba, ki bi nujno terjala postavitev panelne ograje. Poskušali bomo z drugimi tehničnimi ukrepi mogoče doseči enak učinek in seveda, če se bodo res stvari poslabšale, se bomo vnovič dobili, se pogovorili. Mislim, da smo sestanek zelo dobro zaključili, zelo dobrim zaključki, pač treba stvar še enkrat premisliti. Ni tako kritična še in vzemimo si čas. Država naj poskrbi za ustrezno infrastrukturo ob meji, kajti to je največji garant varne meje, je še dodal črnomaljski župan. Ta teden je zaznamovala tudi stavka delavcev pošte. V začetku tedna, dokler sindikat poštnih delavcev in vodstvo Pošte Slovenije nista dosegla dogovora, so bili moteni prenosi oglasov in več kot 10 kg težkih paketov, plačilne storitve in še nekatere druge storitve. Zaposleni so se iz osrednje pošte na Cikavi zjutraj kot običajno podali na delo, tako da občani stavke dejansko niso občutili. Jo pa sodeč po odgovorih na ključno mimoidočih podpirajo. Pravilno. Zakaj? Premehna plača. To pa opravičeno, ker vidim, kako vlečejo, ko mulci. Im date prav? Ja, dam prav. Prav. Po zemi in polet morajo, plačo imajo pa mizerne, res. Mislim, da ja. Zakaj? Zato, ker je to zelo naporno delo, ne? Ja. Premalo plačano. Premalo plačano, kljub temu pa zelo naporno, ne? Imajo kar težaško delo, predvsem teli, ki so veliko na cesti. Zbiram. Zakaj? Ja, zato, ko fejs delajo, pa imam denarja dobijo. Je prvo dostavka, ne glede na to, da delajo v vseh razmerah, ne? V dežju, v soncu, v snegu. Pač tudi so na motorjih, imam strica, ki na motoru se skozi vozne in je večkrat bolan zaradi tega, ne? Stavki na vkljub so delavci dolžni raznositi. Popolnoma vse pošiljke, razen nenaslovljene direktne pošte, po domače reklam, delno naslovljene direktne pošte in pa jutarnje dostave časopisov, vse ostale pošiljke so bile seveda sprejete pred začetkom stavke in so jih seveda naši delavci skladno z dogovorom med sindikatom in pa tudi delodajalcem Pošto Slovenije bili dolžni dostaviti. Na poštnih okencih med stavko pa ne sprejemajo se uplačila, ne opravljajo se izplačila tisti, ki seveda govorimo o stavkajočih. Sindikat poštnih delavcev je stavko napovedal konec oktobra in nato začel pogajanja s poslovodstvom. Med drugim je zahteval kadrovsko okrepitev in 10-odstotni dvig plač.
Do sobote so se v pogajanjih vsebinsko poenotili glede vseh stavkovnih zahtev z izjemo zvišanja plač. Predvidoma jutri bodo v novi sedli za pogajalsko mizo. V Združenju mestnih občin Slovenije predlagajo državi, da postavi cilje, kakšni bi bili potovalni časi med ključnimi urbanimi središči v državi. Pri tem želijo skrajšati časovno razdaljo železniške povezave med Novim mestom in Ljubljano na 1 uro, kot regionalna inicijativa nadaljevati prizadevanja za oživitev železniške povezave proti Metliki, Karlovcu in Zagrebu, ter glede na gostoto delovnih mest in prebivalstva vzpostaviti progo Novo mesto Krško. Na jesenskem urbanem forumu v Dolenjski prestolnici, ki sta ga v sodelovanju z mestno občino Novo mesto pripravila Ministrstvo za okolje in prostor in Združenje mestnih občin Slovenije, so izpostavili pomen razvoja potniškega prometa, ki dobro izkorišča možnosti železniškega prometa za naša mesta in kakovost življenja vseh. Železniške povezave so izrazito podhranjene, imamo enega najslabših regionalnih železniških prometov v regiji, se pravi ne samo v regiji, pač pa na ravni Evropske unije. In praktično smo iz dojemanja prometa izbrisali železniški promet, vsaj v smislu povezovanja regij v Sloveniji. Ob preobremenjenosti avtocest bi za zmanjšanje osebnega prometa morali urediti nove trase železniških prog, ki bi povezale mesta med seboj in zaledjem. Državna strategija prometa predvideva 29 ukrepov na železniškem omrežju, a med njimi ni zaslediti dolenjskega kraka. Razvoj regionalnih železniških prog je povezan z študijo, ki jo je naročila direkcija in načrtujemo, da bo končan okoli marca 2020. Študija bo opredelila pogoje in potrebe za razvoj železniškega regionalnega prometa. V ZMOS-u ocenjujejo, da... Strategija ne pokriva tega, da bi se res železnice vzpostavile kot alternativa tudi avtocestnemu prometu. Ugotavljamo, da druge resne alternative niti nimamo in seveda na nek način bo treba povezati glavna področja, kjer je gostota prebivalstva delovnih mest največja tudi z učinkovitimi železniškimi povezavami. Kot so opozorili na forumu, bi morali najprej opustiti nesmiselne načrte o širjenju avtocestnih obročev, gradnji novih avtocest in hitrih cest, ter se usmeriti na gradnjo in posodobitev železniških povezav, tudi v smeri Hrvaške. Po zakonu o gradnji spodnjesavskih elektrarn bi morala biti zadnja hidroelektrarna v verigi, to je Mokrice, zgrajena lani, a se dela niso niti začela. Ker brez nje ne bo protipoplavne zaščite za stoletne vode, so v brežiški občini nestrpni. Zadevo je obravnaval tamkajšnji občinski svet in pozval okoljsko ministrstvo, naj čim prej izda vsa potrebna soglasja za začetek gradnje. Kot je znano, je spomladi upravno sodišče po pritožbi Društva za preučevanje rib Slovenije razveljavilo okoljevarstveno soglasje za elektrarno Mokrice in kot kaže, postopek zdaj miruje. Sem malo razočaran oziroma imam občutek, da ta projekt ni najbolj prioriteten te vlade in zato tudi te postopke grejo tako počasi. Protipoplavni nasipi v Malencah in Krški vasi bodo v polni funkciji šele z izgradnjo Mokric. Tudi protipoplavna zaščita Loč in sosednjih vasi ob Savi je vezana na to elektrarno. Naloga direkcije je, da poskrbimo oziroma zagotovimo strokovne podlage za naselja ob Sotli in Šici. To je pa zadeva, kjer smo zaključili z tem mednarodnim Interreg projektom Frisco 1, ki je dal osnovna izhodišča, zdaj pa pristopamo k naročilu nadaljnih strokovnih podlag in projektnih rešitev. Narejene bodo v prihodnjem letu, dodaja, ker v družbi HES verjamejo, da bo okoljevarstveno soglasje, potrebno za pridobitev gradbenega dovoljenja, vendarle izdano, so se lotili projektne dokumentacije. Prej smo to delali vzporedno z samo izgradnjo, sedaj pa je treba to že prej narediti, tako da v bistvu spoštujemo zakon in bomo do pričetka izgradnje imeli že pripravljeno tudi vso dokumentacijo za izvedbo. Tudi v Infri ne mirujejo, pridobivajo potrebna zemljišča in projektirajo izvedbo infrastrukturnih ureditev. Ni še to, bom rekel, gradbena jama elektrarne, ampak dostopnih poti in tam, kjer je potrebno pridobiti služnosti za neko komunalno ureditev vodovoda elektrike na samo gradbišče.
Postopki za gradnjo Mokriške elektrarne so stekli leta 2007. Leta 2014 je bil končan državni prostorski načrt, po optimistični različici pa naj bi gradnja elektrarne končno stekla v drugi polovici prihodnjega leta. Novomeški mestni svetniki so v drugi obravnavi potrdili predloga občinskih proračunov za leti 2020 in 2021, ki sta, zagotavljajo občinski upravi, vnovič izjemno razvojno naravnana. Skoraj polovico obeh proračunov namenjajo naložbam. Proračun za leto 2020 predvideva 49 milijonov in pol prihodkov in 50,3 milijona odhodkov. Za leto 2021 pa 48 milijonov prihodkov in 50,6 milijona odhodkov. Obsegata pa več kot 250 projektov na letni ravni, govorimo o tistih najmanjših do največjih. Nadaljujemo na vseh področjih ta razvoj od trajnostne mobilnosti do urejanja infrastrukture, cestne infrastrukture, potem je tukaj športna infrastruktura. Vključili bodo tudi krajevne skupnosti, v katerih letno izvedajo med 50 in 60 naložb. Svetniki so imeli glede predlogov proračuna precej pripomb. Ceste, kanalizacija, kulturni spomeniki, vse to se premalo vlaga, je menil Alojz Kobe. Nikakor pa ni med obveznimi nalogami občine protokol župana. Recimo tukaj mi za protokol župana uporabimo skoraj enaka sredstva kot za prepastitev vseh 430 km občinskih cest. Alenka Muhič je opozorila, da so županova pooblastila glede prerazporejanja sredstev v proračunu prevelika. V tej prerazporeditev sem že v prejšnji seji povedala, je kar 68. To pomeni nekaj tukaj potrdno, da se tako na koncu leta ne zrealizira in to bomo videli tudi pri samem zaključnem računu. Proračun je za 20 milijonov prenapihnjen, je še dodala. Nobenega konkretnega dejstva nismo slišali, ne namenski porabi sredstev, glede razporejanja pa je seveda to neka dodatna pravica župana, zato da lahko bolj operativno izvajamo proračun, ga seveda tako tudi v večjem delu realiziramo. Vsaj 10% več, je dodal. Obenem so s prerazporeditvami reševali nemoteno izvajanje naložb, za katere niso pravočasno prejeli sofinancerskih sredstev. Predvsem je to pomembno sodelovanje vseh ostalih, ki so povezani na ta proračun, ki so družbe, ki se prijavljajo na razpise in so v bistvu življenjsko odvisni tega, da se to naredi pravočasno. Dvoletni proračun k temu zelo pripomogel. Svetniki so sicer ob sprejemu proračunov potrdili tudi amandma župana, ki na pobudo svetnice Maje Žunič-Fabjančič za 15 tisoč evrov letno zvišuje sredstva za programe socialnega in zdravstvenega varstva, ki jih izvajajo nevladne organizacije. Večino tega denarja, torej za izvajanje teh programov, torej zaposlenih, potem aktivnosti in tako naprej, pa pridobijo na drugih razpisih, večinoma v strani, torej na ministrstvo. Svetniki Solidarnosti so sicer med več amandmaji predlagali participatorni proračun, ki ga uvajajo v več občinah, a so ga svetniki zavrnili. Šentjernejski občinski svetniki pa so predlog proračuna občine za leto 2020 potrdili v prvi obravnavi. Zdaj sledi javna razprava. Načrtujejo prihodke v višini dobrih 8,2 milijona evrov, odhodki bodo višji za dobrih 100 tisočakov. Pričakovano je predlog proračuna spodbudil žgočo razpravo. Jože Simončič je med drugim opozoril na premalo sredstev za opremo gasilcev. Tukaj gre za učinkovitost intervencije in za varnost gasilcev. In to je obvezna javna služba, ki se moram razumeti, glede na zaostanek v opremljenosti. Bi mogli bistveno več vlagati. Kdo tukaj šteka, jaz ne vem, ampak gasilci v predstavniki društva so s tem nezadovoljni. Gasilsko zvezo vem, kako je to včasih v šahu držite. Bomo dali tukaj pa to gnarje za investicijo v enoga gasilskega doma in tako dalje, ta sajt potrpte, ne, bomo pa ta gnar zagotovili. Tekrat vas je že ne bo in vprašanje, kjer občinski svet bo. Ne. Franc Hudoklin je med številnimi pripombami izpostavil naložbe v prihodnjem letu. Naredimo eno vas, da se lahko dovajalo kot v Orehovci, ker gremo že v tretjo fazo, pa še ne bomo zgotovili verjetno, ta vas zaključimo ali pa dolje na staro vas, potem gre da pa druga naprej. Seveda je vsaka naložba povezana z denarjem, a mnogokrat zadnji primer je gradbišče v Orehovici se zatakne pri soglasju lastnikov zemljišč, poudarja župan.
Lastnik je tam lastnik seveda dela ceste in on ima pravico seveda to ustaviti kaj na njegovem zemljišču. Se bomo pogovorili, razčistili, bo šlo pa drug let naprej. S tem se bo očitno ukvarjal novi župan, ki ga bodo izvolili v začetku prihodnjega leta. Leto 2020 bo sicer razvojno usmerjeno, poudarja Luzar. Potreb je veliko. Maršeča vas, most je seveda ključen, ampak mi moramo obvezno sredstva pridobiti. Sej most, sredstva so tista, ki zavlačujejo stvar, ne župan, ne uprava. V proračunu so med ključnimi naložbami še ureditev ceste Šentjerne Dobrava z avtobusnimi postajališči v Rojah in na Drami, plinifikacija in obnova vodovoda na tej relaciji, obnova križišča v Maharovcu, urejanje južnega dela industrijske cone in anglomeracija Vrh, prav tako bodo po uspešni prijavi na razpis uredili šentjernejsko učno pot med vrtcem in šolo. 11 let je zorela zamisel, da bi na Lanšprežu, kjer je živel in je pokopan začetnik čebelarstva na Slovenskem, Peter Pavel Glavar, odprli čebelarsko središče. S podpisom pisma o nameri so storili prvi korak, po pridobitvi zemljišča pa naj bi sledila izdelava projekta. Dogovor o skupnem prizadevanju za ureditev Lanšpreža so sklenili v Čebelarski zvezi Slovenije, Regijski čebelarski zvezi Petra Pavla Glavarja, Novomeškem centru biotehnike in turizma ter občinah Mirna in Trebnje. Pri ureditvi 36 hektarjev velikega posestva računajo na posluh Ministrstva za pravosodje, ki je lastnik zemljišča. Seveda pa na samem projektu ne bomo mogli računati samo na lastna sredstva, temveč predvsem se bomo javili na razpise na Ministrstvo za kmetijstvo, kajti to je področje, ki spada pod Ministrstvo za kmetijstvo, to so lahko last projekti in pa seveda tudi na kakšen državni razpis. V prihodnosti naj bi na posestvu zaživel park medovitih rastlin z osrednjo nacionalno banko medovitih rastlin. V Čebelarski zvezi Slovenije so prepričani, da gre za edinstven projekt tako v Sloveniji kot v svetu. Želimo, da je to nek čebelarski projekt, zdaj je tam kapelica, zdaj so tam možna izobraževanja in če pripeljemo še park medovitih rastlin, bomo pripeljali še turizem, ostale uporabnike in verjamem, da je to lahko ena okoljska zgodba, ki bo koristna tako obema občinama, kot tudi na konc koncu čebelarjem. Partner projekta Novomeški center biotehnike in turizma že vse skozi sodeluje s čebelarji. In seveda imamo izredno močen interes tudi tukaj sodelovati, še posebej, ko gre za tudi proizvodno medovitih rastlin, za sadit, vse posod po Sloveniji in seveda znanje, ki ga bi tukaj znotraj vložili, tako v drevesnice, kot v večletnice, grmovnice ali pa zeljnate rastline, ki omogočajo čebelam pridobivanje medu. S preureditvijo posestva Lanšprež naj bi v prihodnjih letih okrepili tudi turistični potencial območja in prispevali k ozaveščanju o bogati čebelarski dediščini. Kranjska čebela, na katero smo lahko Slovenci upravičeno ponosni, letos praznuje 140. rojstni dan. Kot avtohtona medonosna čebela je bila priznana leta 1879 v Višnji Gori, ki velja za njen rojstni kraj. Osrednjo slovesno so pripravili na Stiški osnovni šoli ravno na dan slovenske hrane, saj je slednja tesno povezana s čebelami. Kranjska sivka, ki je po zaslugi čebelarjev razširjena po vsem svetu, je simbol slovenskega čebelarstva. Odlikujejo jo mirnost, varčnost in delavnost. V Sloveniji imamo okoli 150 tisoč panjev, vsakem je na višku sezone 60 tisoč čebel, kar pomeni, da poleti pri nas neutrudno od jutra do mraka med nabira 9 milijard čebel. Da bo tako tudi v prihodnje, moramo biti previdni pri uporabi pesticidov, kajti rek, ko izumre čebela, smo naslednji na vrsti mi, še kako drži. Vse prevečkrat pozabljamo, da doma na svojih vrtičkih zatiramo razne škodljivce z nenormalnimi dozami, ki uničujejo, bom rekel, ne samo tisto, kar želimo zatreti, ampak tudi čebele in ostale opraševalce in seveda, da na svoje vrtove sadimo medovite rastline, kajti neke okrasne tujerodne, ki so samo lepe in ni nobene koristi za čebele, mislim, da je tega škoda, mi imamo slovenske avtohtone rastline, ki so izredno lepe in na koncu še koristne. Pomembnosti ozaveščanja o pomenu čebelarstva se zavedajo tudi na osnovnih šolah.
Sicer pa imamo kar nekaj ur namenjenih, bodi si v okviru razrednih ur, bodi si pri pouku gospodinstva, biologije, naravoslovnih predmetov, tako da to je ena možnost, druga možnost je pa tudi ta, da imamo na šoli kar dva čebelarska društva oziroma društva kroška, interesni dejavnosti. Najboljša čebela na svetu pa bo kmalo dobila tudi svoj muzej, hišo Kranjske čebele v Višnji gori. Kot je dejal župan, so z deli za urejanje mestnega jedra že začeli. In računam, da bomo hišo Kranjske čebele z urejeno okolico in dostopom seveda do pomnika Kranjske čebele, ki je že narejen, do druge polovice leta 2021. V četrtek pa je minilo natanko 110 let, odkar je peščica vinogradnikov ustanovila prvo vinarsko zadrugo v Metliki. Njen namen je bil pospeševanje in zaščita vinogradništva ter skrb za čim večjo prodajo belokranjskih vin. In iz te majhne vinarske zadruge je zrasla in se razvila kmetijska zadruga Metlika. Danes največja zadruga v Sloveniji, ki gradi svoj razvoj na pečatu tradicije. Zato so tudi slovesno obeležili današnji dan in poudarili, da je bogato 110 let dolgo zgodovino zadruge, povezano z nenehnim razvojem, zaznamovalo več pomembnih prelomnic. Svojim znanjem pa je mnogim botroval enolog dr. Julij Nemanič. Z njegovo pomočjo že prva steklenica metliške črnine leta 1968 se je napolnila v steklenico. Leta 1981 je donegoval naš dobro poznan roze. Leta 1986 je prvi v Jugoslaviji donegoval ledeno vino in še se bi dalo naštevati. Med prelomne dogodke zagotovo sodi tudi leta 1958 zgrajena vinska klet, ki predstavlja enega od pomembnih stebrov metliškega zadružništva. V njej še danes zorijo vina, ki dosegajo vrhunsko kakovost, o čemer pričajo prestižna priznanja iz Slovenije in tujine. Danes pa so predstavili novo vino Chardonnay Prestige, s katerim začenjajo novo zgodbo vrhunskih vin linije 1909, poimenovane torej po letu ustanovitve prve vinarske zadruge v Metliki. Gre za novo linijo, ki nekako pooseblja to 110-letno zgodovino, ta 110-letni njihov trud v razvoju vinogradništva v Beli krajini. Danes so predstavili le prvo vino v tej novi liniji 1909, ki nameravajo dodati še kakšno. Ja, to vino je res posebno, je namreč popolnoma drugačno od do zdaj naših belih vin, ki smo jih pridelali. Gre za vino Chardonnay letnik 2017, ki je dobro leto zorelo na finih drožeh v hrastovih barik sočkih. In seveda v tem času je vino dobilo izjemno lepe note, se pravi zorene note, ki spominjajo na lešnike, oreščke, karamelo. Vino ima zelo dolg pookus in to vino je seveda zrelo vino. Ta način pridelave vina, pravi Štalcar, je bil nekdaj že uveljavljen in se znova vrača. Ker pa gre za povsem naraven pristop k pridelavi, zahteva zdravo grozdje. Uradno na god svetega Martina mošt postane vino. V vinogradniški Sloveniji je to za marsikoga praznik, ki ga je bolje dvakrat proslaviti kot izpustiti, zato priložnostna martinovanja potekajo ves teden. V kleti Krško z dobrodelno noto. To je eden redkih praznikov, ki združuje ljudi in ni deležen nestrpnih komentarjev, rad podari predsednik uprave družbe Kostak Miljenko Muha. Vsakič se zbere med 150 in 200 povabljencev. V kleti Krško že kar 13-tič prirejamo tradicionalno martinovanje, ki ga skupaj prirejamo z Kostakom, tako da povabimo posavske gospodarstvenike in poslovne partnerje, da se skupaj poveselimo in nazdravimo mlademu vinu. Kostak vedno prispeva kakšnemu društvu, v katerem podpirajo zdravstveno ali socialno prikrajšane občane, Martinovo donacijo. Tokrat je društvo Sožitje prejelo 500 evrov in posebne rokavice. To so rokavice
ne moram reči gospoda, ampak velikega športnika našega golmana Oblaka, kateri je po mojem globokem prepričanju in verjetno vseh v Sloveniji najboljši golman trenutno na svetu in njegove rokovice podpisane bomo jih tudi podarili, da bo jih oni naprej lahko dražili, da se te neka dobrodelnost širi še naprej. Oblakove vratarske rokavice bodo na dražbi ob svetovnem dnevu Downovega sindroma, ko sožitje v kulturnem domu Krško prireja tradicionalno prireditev Pisan kot metulj, na kateri je vedno veliko glasbe in plesa. Tudi Martinovo ne mine brez petja. Tako je v krški kleti odmeval nastop zakoncev Elizabete in Dragotina Križaniča. Župnik Mitja Marković pa je mlado vino pospremil z napitnico, da bo med ljudmi in v kleti vse tako, kot je prav. Kako se je kazal težak letnik, smo uspeli, se pravi, v dogovoru s kooperanti in z ekipo v kleti donagovati izredno lep cvečak, izredno lepe cvečke, tudi sortna vina. Tako da ocenujem letnik kot poprečen oziroma malo boljši kot poprečen. Ob cvičku negujejo še paleto drugih sortnih vin, ki na ocenjevanjih vedno posegajo po medaljah. Tudi za ocenjevanje novega letnika imajo visoka pričakovanja. Za konec pa še v Sevnico. Praznik občine Sevnica je namenjen spominu na 12. november 1941, ko je poveljnik Brežiške čete Dušan Kvedar Tomaž iz sevniškega zapora rešil 5 aktivistov. Na osrednji proslavi je bilo letos pod žarometi 6 dobitnikov priznanj. Najvišje priznanje, to je grb občine, je prejela lekarna Sevnica za 70 let uspešnega dela. Podružnice imajo na planini pri Sevnici, na Senovem in v Krmelju. Sevniška specialnost pa je izvajanje farmakoterapijskih pregledov v vsej regiji. Predvsem se trudimo na izobraževanju svojih farmacevtov. Imamo zdaj že tretjo kandidatko, ki dela specializacijo iz klinične farmacije in mislim, da je to tisto bistveno. Zlato plaketo sta prejela knjižnica Sevnica za 60 let spodbujanja bralne kulture ter zborovodja in jasličar Ciril Udovč iz Boštanja. Srebrno plaketo so prejeli Franc Mrgole iz Tržišča, Društvo vinogradnikov Studenec in družinsko podjetje Kemkolor Sevnica. Priznanje vsem prejemnikom veliko pomenijo. Zelo veliko nam pomeni predvsem zato, ker je družba ta sredina spoznala, da delamo dobro na razvoju znanosti in širjenju proizvodov naših. V nagovoru občanom, ki so prvič lahko prek spleta v živo spremljali svečanost, je župan izpostavil prenizko finančno podporo države lokalnim skupnostim. Povprečnina je tisti vir davčnih prihodkov odstopljenih od države, ki bi moral biti bistveno višji. Z višjo povprečnino bi lahko se razvijali hitreje in bolj sorazmerno se razvijali v celotni Sloveniji. Minister za javno upravo Rudi Medved pa je kot slavnostni govornik povedal, da je zvišanje povprečnine tudi njegov cilj, ki ga namerava uresničiti. Teden je bil znova pester, zato vam želimo mirno in prijetno nedeljo, tudi v družbi vašega kanala.